Stopite z nami v korak proti toku. Delimo Božjo besedo in skupaj z vami ustvarjamo program. Enostaven, nov način donacije na vašem pametnem telefonu. Odprite bančno aplikacijo in poskenirate QR kodo zdaj. Vpišite znesek, ki ga želite darovati in potrdite plačilo ali obiščite spletno stran www.exodus.si za več navodil. Hvala za vaše darove.